poklicna in tehniška rudarska šola je najstarejša šola na šolskem centru Velenje. Je edina šola v Republiki Sloveniji, ki izobražuje predvsem za rudarje in rudarske tehnike. Ker pa želimo, da bi naši rudarji in rudarski tehniki bili tudi širše zaposljivi, smo se letos odločili in prenovili oba programa. Tako smo iz rudarskega tehnika prenovili v geotehnika, rudarja pa smo prenovili v geostrojnika rudarja. Oba dva se bosta še vedno večinsko zaposlovala, oba profila se bosta še vedno večinsko zaposlovala na premogovniku Velenje, seveda pa smo jim na ta način ponudili tudi širše možnosti zaposlovanja v gradbeništvu, tonelogradnji, bogatenju mineralnih surovin in tako naprej. Učenci po osnovni šoli lahko nadaljujejo izobraževanje na rudarski šoli in sicer v triletnem programu geostrojnik rudar, včasih se je imenoval rudar, ali pa lahko nadaljujejo v štiriletnem programu oziroma se vpišejo v štiriletni program geotehnik, prej smo ga imenovali rudarski tehnik. Imamo pa tudi možnost izobraževanja po modelu 3+2 oziroma poklicno-tehniškega izobraževanja za vse tiste, ki so zaključili geostrojnik rudar program in želijo nadaljevati izobraževanje v geotehniku. Za bolj ambiciozne dijake, ki želijo tudi študirati oziroma se nadalje izobraževati, je možnost vpisa v program inženir rudarstva in geotehnologije na višji strokovni šoli oziroma na fakulteti v okviru programa diplomiran inženir rudarstva in geotehnologije ali pa se odločijo za univerzitetni študijski program univerzitetni diplomiran inženir.